Teden ljubiteljske kulture. Lepo pozdravljeni na otvoritvenem dogodku Tedna ljubiteljske kulturne javnega sklada za kulturne dejavnosti območne izpostave Sežana, ki ga letos posvečamo literarni in glasbeni dejavnosti. Tukaj v Kobje glavi smo pred leti posadili škorš, kot za obljubo, da bo za ljubiteljsko kulturo v občini Komen vedno lepo poskrbljeno. Lepo raste ta škorš in je dokaz, da v občini Komen cenijo delo kulturnih društev. Ljubiteljska kultura tukaj tudi v najtežjih časih ni usahnila. Morda malce poniknila, nikoli presahnila, kot bi rekli Kraševci. V občini Komen imajo veliko uspešnih kulturnih društev, saj njihovi rezultati dosegajo tudi državne nivoje. Folklorna skupina Karla Štreklja, gledališka skupina Brce, mešani pevski zbor Komen in otroški pevski zbor osnovne šole Komen so tiste svetle lučke, ki so v oporo tudi drugim kulturnim društvom, kadar so pogoji manj ugodni. Kaj to pomeni za lokalno skupnost, pa nam bo povedal župan občine Komen, magister Erik Modic. Ljubiteljska kulturna dejavnost pomeni ogromno za našo občino, ki je podeželsko območje in ki za razliko od mestnih območij, kjer je veliko kulturne ponudbe, tako javne kot komercialne, ne nudi dosti prostora za kulturo. Zato smo zadovoljni, da lahko na ta način zagotavljamo aktivno kulturno dejstvovanje vsem prebivalcem, tudi tistim, ki niso izobraženi na področju kulture, to, ki nimajo formalne izobrazbe, kot tudi drugim prebivalcem, ki so deležni te kulture, ki lahko poslušajo ob dobri glasbi, ki lahko sledijo gledališkim predstavam naših lokalnih ponudnikov in tudi, kadar so kakšne pesniške večeri ali pa kakšne druge oblike likovne umetnosti, ko so razstave in na ta način v bistvu sodelujejo pri kulturi, hkrati pa se tudi na koristen način skupaj družijo in imajo veliko več zabave in zadovoljstva v življenju. Sedaj pa vas vabim, da se skupaj z mano virtualno preselite v Štanjel, kjer bomo na grajskem dvorišču lahko prisluhnili dialogu med Josipom Jurčičem in Ivanom Robom. Letošnje leto je poleg skladatelju Josipu Ipavcu posvečeno tudi pisatelju Josipu Jurčiču, saj letos mineva 140 let od njegove smrti. Josip Jurčič, slovenski pisatelj, pesnik in časnikar, avtor prvega slovenskega romana Deseti brat, je bil ena od osrednjih kulturnih in političnih osebnosti druge polovice 19. stoletja. Ivan Rob, v Trstu rojen pesnik, pisatelj, satirik in prevajalec, ki je bil med drugo svetovno vojno leta 1943 zajet in ustreljen kot talec, pa je Jurčičevega desetega brata genialno upesnil. Robova parodija desetega brata je vrhunska pesnitev, ki na svoj ironičen način predstavi zgodbo iz Jurčičevega romana. Prisluhnimo odlomku iz romana in pesnitve, ki ga je izbral in za dialog priredil Anatol Štern, predstavila pa nam ga bosta Romeo Grebenšek in Vladimir Jurc. V zgornji sobi Slemeniškega gradu je bila majhna druščina okrog omizja zbrana, katero hočemo bralcu bolj natanko predočiti. Kar se tem lagle zgodi, ker je ni bilo več kot pet glav. Gospodar z ženo, hčerjo in malim sinom pa Marjan Piškav, sin sosednega lastnika na pristavi po lesku, komaj četrt ure od Slemenic. Benjamin G. je bil meščanske rodovine. Ni mogel torej ošabno šteti plemenitih prednikov, ki bi si bili v boju tako ali tako čast pridobili. Tudi niso bili njegovi pradedje še tako dolgo naseljeni na Slemenicah, da bi bil mogel gospod Benjamin svoj pridevek v starem kronistu Valvazorju brati. Pa imel je 9 oralov zemlje, lepe bukove gozde, precej velik vinograd, 8 parov konj in celo čredo rogate živine. In to je bilo, s čimer se je graščak več ponašal, kakor bi se bil mogel sklicevati na 16 kolen slovečih pradedov, kakor plemenitniki znane severne dežele. Ko se je naša povest začenja, bil je Benjamin že čez 50 let star.
kar so sem ter tja osiveli lasje pričali. Vendar čisti zrak, v katerem je živel od svojega 20. leta, kar je šole popustil, ohranil mu je bil še neko mladeniško krepost, zaradi katere je svojo nenavadno visoko postavo še vedno po konci nosil. Obraz njegov je bil večji del vesel in to je veliko pripomoglo do tega, da lica in čela niso razorale tiste črte, katere nam človeka starejšega delajo, kakor je v resnici. Nočemo segati v njegovo življenje nazaj. Tu povemo le dve reči. Namreč, da je bil precej po zgodni smrti svojega očeta vzel svojo zdanjo ženo, še bolj miroljubnega značaja kot on, dalje pa, da je dolgove, kateremu je bil oče zapustil, s tem poravnal, da je staro opuščeno pristavo Polesek z nekaj zemljiščem vred nekemu priseljencu do ta čas neznanemu gospodu Piškavu prodal. Roditeljema nasproti je sedela deklica, stara kakih 23 let. Manica je bila prvorojenka in edina sestra mlajšega brata, komaj 9-letnega Balčka. Postave je bila bolj očetove, kajti prej bi jo bil človek imel za veliko, kakor za majhno. Iz modrih oči je sijala neka mila, neskrbna in malomarna melanholija, katera je bledo lice še veliko lepše delala in skoro morala vsakega nekako čudno ganiti. Njena rdeča usta so se le malo kdaj nasmehnila. Pa ne morda za voljo tega, da bi bila kaka skrivnost morila deklici mlado srce, to ne. Sama ni vedela, zakaj se včasih smejati ne ljubi, ko se drugi smejo. Sama ni vedela, zakaj ni vesela, da si ravno si je morala izpovedati, da ji ne manjka ničesar. Oče je mislil, da izvira ta lastnost od tod, ker preveč bere. Pa ker je ljubil svojo edino izmed 4 rojenih pri življenju ostalo hčer neizrečeno, zato ji ni hotel veselja kratiti s kako prepovedjo. Gosti lasje kostanjeve barve nad visokim, čistim čelom, pravilno ustvarjen obraz in cela zrast je dajala nežno, čaravno neposebno lepoto. Bila je nekaj časa v mestu. Večji del svoje omikanosti in vednosti pak si je pridobila z lastno pridnostjo. Razen domačega, še nedoraslega sina, je sedel na koncu mize kakih 19 let star mladenič, Marjan Piškav. Imel je eno tistih obličij, ki po eni strani lahko veljajo za lepa, po drugi pa se lahko v njih reče, da jim še nekaj manjka, česar se ne moremo domisliti. Zdravega, životnega mladeniča je vsak na prvi pogled uganil iz tega obraza. Nasproti pak bi bil moral tisti, ki trdi, da se človeku z obraza bere, kako živi in misli, soditi, da je življenje in mišljenje Marjanovo kaj enolično. In res bi se tu posebej ne bil zmotil. Kakor sosed je bil skoro veden in večen gost na slemenicah. Sredi mize je gorela voščena sveča in okrog svečnika so ležale raztrošene kvarte. Ali jih vržemo še enkrat? Vpraša mladenič in zbira posamezne podobe. Jaz sem se že naigrala, reče Manica in potegne knjigo bliže. Videlo se je, da bi bila rajši brala. Kako moreš ven in ven v bukve gledati? Ves dan si vanje zamaknjena in še na večer se jih ne naveličeš, pravi Marjan. Ker je bil v prvi mladosti njen tovariš v igri, torej star znanec, in skoro bolj na slemenicah domač, ko na domu svojega očeta, zato jo je tikal. Tam gor na Slemeniškem gradu nahaja krasen se salon. V njem 5 oseb v večernem hladu posluša radio Hornifon. Brezdelja mladi rod se brani, zato posluša in kvarta. Z očetom mati pa ob strani jim kibicira, kar se da. Pri igri zdaj jih le pustimo, s popisom njihovim začnimo. Je oče Benjamin trgovec, stanuje svojega trpin, je za dobičkom strasten lovec, Merkurja zvitega je sin. Začel je z malim, branjarijo nekje v predmestju je imel, s pretkanostjo, z goljofijo v sredino mesta je prišel. Pretepal tu se je z usodo, poznal pa svojo je metodo.
podpiral jutro je Slovenca, Sokolu je denar dajal in hkrati bratom Frančiškanom za črne maše plačeval. Na desno je, na levo kimal, znal biti umen in glup, tako je kupcev si primamljal, tako je novcev rasel kup. Naposled kupil je graščino, da letoval bi v nji z družino. Oseba druga, hišna mati, predstaviti imam jo čast. Z obraza strogega je brati, da v hiši njena je oblast. Vsi posli jo imajo radi, mladosten je ves njen obraz, ji 4x10 pomladi prenaša vdano bujni stas. Hči manica, oseba tretja že v 18. leto gre. Vsi ptički javno žvrgolijo, da je prefrigano dekle. Bila je manica brinetka, sporoča Jurčič nam tako. Dekle je vitko, bledolično in malce greti garbi slično. Še dve osebi sta ostali. Je prvi Balček, mamin sin, v četrto na Poljane hodi, ravnatelj pravi mu Capin. Oseba druga je poet. Za Marjana ga oče kliče. Ta pusta zemlja ga ne miče, njegov je med oblaki svet. Ojoj, na kvasa sem pozabil, pred vrati fant stoji vkopan. Lahko se bo mi še prehladil, potem adijo, moj roman. Aha, že po stopnicah stopa, čuj lahno trkanje na dver. Naprej, mu Benjamin zakliče, že vstopi kvas. Dober večer. Jaz Lovre Kvas se imenujem, poklic dijake poučujem. A, vi ste novi naš inštruktor. No, to je prav, to je lepo. Tu vam predstavljam svojo hčerko. Tu Balčka, Marjana, ženo. Ne dajte, prosim, se motiti, kar sedite. Ste trudni, a? Palačni, o, seveda siti, prahu in vožnje. Prositi dalje se ne dajte, z večerjo brž se okrepčajte. Tu vidite, smo v stran od hrupa, od velemestnih v stran zmešnjav. Motor, ne avto nam ne hupa, tu srečni smo brez vseh zabav. Medtem je z usti kvas požiral pečenko, manico z očmi. Slabo je z nožem manevriral, zato pod mizom usfrči. Rdeč korak je naš junak. Glasno se manica zasmeje, gospa pa v mislih jezno deje. Res čeden fant kmetav spatak. Ker je večerja že končana, zato so šli vsi Nina Nana. Pod streho sivega gradu, tam v senci starodavne slave, pospale utrujene so glave, le dvema noč ne da miru. Naš Lorenc nase se huduje, nerodnost takega jezi, a manica načrte snuje, Kalina ujeti si želi. Dobrotni sen čez dolgo časa je ukrotil manico in kvasa. Bil jasen dan je, jutro krasno, ko kvas iz postelje je vstal. Globoko je zadihal, strastno tja k oknu brž se je pognal. Vsa zemlja, kakor cvet dehti, tu spodaj v vrtu rože, ptiči, tam v dalji polja, trate, griči, a kvas ne vidi teh stvari. Vsa ta lepota ga ne mika, oko za manico lestika. Ta čas je ona pred zrcalom umetno se frizirala, je ustne barvala s črtalom, se skrbno manikirala. Potem je s kremo de chaqueur si lica spretno namazala, na to je tokalon dodala, parfum na zadnje de cette fleur. Za boj sem zdaj oborožena, ne reši sila ga nobena. Kaj še? Medtem je kvas pojedel, inštrukcijo je že končal,
si grad z okolico ogledal in končno v utici zaspal. Komanica je pridrobnila po pesku drobnem k utici, je zapazila vsa vesela, da naš junak kot dete spi. Hej, vzdrami se zaspanec ti, a on, ko naše ljudstvo spi. Tja za hrbet mu je stopila, srce ji bilo je močno, z rokami mu oči pokrila. Kdo je? Mu šepnila sladko. Zdaj kvas iz praznih sanj se vzdrami. Kdo je? Iz nežnih rok spozna. Od muke sreče ustrepeta, vonjava njenih rok ga mami. O, manica, brž zažgoli, poljubljat prstke ji hiti. Roke mu manica umakne, saj ve, da zmaga njena je, obličju strok izraz natakne. Levite brati mu začne, gospod inštruktor, le spodobno. Poštenost daleč mi slovi in vrh tega imam že fanta. O, on je poet, a kaj ste vi? Poparjen kvas ji odgovarja. Oprostite mi, pardon, če sem s poljubi vas užalil, jih smatrajte kot suh poklon. Da imate fanta, obžalujem, še bolj pa to, da je poet. Kaj sem? Predlani športno zvezo v podsavezu sem bil sprejet. Na tekmah vseh sem zmagoval, mi sam župan pokal je dal. Ko naša znanka to izve, ji žal je, da ga je žalila. Da bi ga malce pomirila, spregovori besede te. Sej name, kvas, se ne jezite, da sem tako vas stisnila. Besede prejšnje pozabite, sej nisem resno mislila. Sedaj pa malo se nasmejte, o športnih zmagah mi povejte. Kako bi kvas se razgovoril, kako bi se pobahal rad. A Jurčič mu je natovoril pijanca sitega na vrat. Upam, da ste uživali v naši družbi in se strinjate z mano, da je deseti brat v romanu Josipa Jurčiča in pesnitvi Ivana Roba nepozabno delo in vredno našega branja. Tudi jutrišnji sprehod z Boenovo poezijo bo lepo doživetje, zato vas vabimo, da nas spremljate tudi jutri, prav tako na YouTube kanalu, Facebooku in spletni strani JSKDO iz Sežana ter TV Galeja. Za vas smo v tednu ljubiteljske kulture od danes do nedelje 30. maja pripravili vsak dan nov dogodek in lepo literarno doživetje. Prijazno vabljeni v našo družbo.